Kot že omenjeno, so danes z nami tudi filmski ustvarjalci in jih bi na tej točki vse povabili na oder. Z nami je danes režiser Darko Štante, glavna igralca Matej Zemljič in Gašper Markun in še producentka filma Jerca Jerič, tako da prosim, kar pridite vsi na oder. Res najlepša hvala, da ste danes z nami in da ste si vzeli čas. Preden začnemo, bi radi vsi še enkrat čestitali za res odličen film in svetovno premiero filma na filmskem festivalu v Torontu. Na festivalu slovenskega filma ste pobrali res lepo število nagrad, nagrado za najboljšo režijo, za najboljšo glavno moško vlogo, za najboljšo stransko moško vlogo, nagrado žirije slovenskih filmskih kritikov in kritičark in še nagrado občinstva. Tako da res čestitke. Zdaj bomo kar začeli s pogovorom in v bistvu, če ima, bo vam ide v mest tudi podali vam besedo, če vas karkoli zanima, lahko vprašate. Tako da, ja. Vemo, da trenutno delaš tudi kot vzgojitelj v vzgojnem zavodu in zanima, če se s takimi zgodbami pogosto srečuješ tudi v vsakodnevnem delu. Mislim, prav s takimi ne, ne. Se pa srečujem z določenimi aspekti tega, se pravi z nasiljem, z nekimi družinskimi težavami v družinah, pač in zgodbami, ki jih te fantje sami povejo in ki se dogajajo v času, ko niso z nami. Ne. Se pravi vse te žuri in drogeranje in te stvari, so pač pripovedovanja fantov in potem prirejena z naplatno. Tvoja prvotna ideja je bila v bistvu, da bi najprej posnel kratki film, pa dokumentarni film. In kako to si se na koncu odločil za igrani film? Je, se pravi, dokumentarni film, ki je bila ta neka primarna ideja in se mi zdi pač, da bi lahko bilo zelo dober, sem ugotovil zelo hitro, da je neizvedljivo, ne, da bi snemal dokumentarni film na takšen način, kot bi si jaz želel. Se pravi, v nekem tak cinema verite stilu, kjer bi bilo realno, kjer bi bilo neposredno, surovo, brez neke cenzure. Ker bi se zelo hitro, oziroma sem se zelo hitro soočil z nekimi ovirami, od birokratskih do, ne, v končni fazi, tudi moralno-etičnih. Tako da to je odpadel. Zdaj, kar se pa tiče kratkega filma, ja, najprej je bilo umišljeno, da bi kratek film naredil, potem so me pa pač določeni ljudje spodbudili, da je pa to materija za celovečerca in da bi bilo mogoče urediti, če bi poskušal razširiti. In sem ga poskusil in sem začel delati na tem, ne, in potem nekako je prišlo do scenarija za celovečerni film. Vloge v filmu ste res vrhunsko odigrali. Mene v bistvu zanima, kako ste se našli med sabo in kako ste na snemanju ustvarjali tako dobro dinamiko in mogoče prav vprašanje za Mateja in Gašperja, kako ste se vidva na svojo vlogo pripravljala, pa v bistvu koliko časa ste porabili za te priprave? Delali smo slabo leto, a ne? Tam nekje? Dobre pol leta. Dobre pol leta, ja. Ja, Dare nas je našel. Mi dva z Daretom sva najprej, da v bistvu pred dvemi leti si me poklical, če bi delal en kratek film s tabo in sem ti bil všeč, kakor si mi rekel. Tako da me je potem povabil v ta film. Na začetku še nismo vedeli, kaj bomo točno igrali. Nekako je Dare sestavil neko ožjo ekipo, predvsem študentov z akademije, nekaj je bilo pa tudi na Turščku. Je sestavil neko ožjo ekipo, s katerimi bi delal in potem je prek improvizaciji zbiral, kdo bi igral katero vlogo. Potem je pa neki vlog še manjkal, pa si naredil še audicijo, ne? S casting agent, ko smo potem tudi sodelovali za Lenko Krč. Tako da ta glavna ekipa igralcev smo se dobivali med vikendi, sobote, nedelje, pol leta in smo delali, no. V bistvu smo, ja, ful smo delali na mislim, se lahko še ti kaj več poveš, ne? Ja, na improvizacijah, pa
henganje, pa iskali smo sami skupaj se dobili, ne, in smo, ne vem, se pogovarjali o filmu oziroma o likih vlogah, včasih pa smo delali konkretne stvari. Teh klasičnih bralnih vaj je bilo zelo malo v bistvu. Ne. To smo mogoče enkrat, dvakrat šli čez, ne, načeloma pa tega nismo počeli, ampak smo v začetni fazi zelo veliko smo improvizirali, pa neke kvazi sprostitvene vaje, pač da so prepoznali neke elemente igralci v sebi, ki jih oni v vsakodnevnem življenju ne prepoznajo in se niti ne izražajo na takšen način. Ne? In smo mogli skozi te improvizacije, vaje, pride do tega, da so potem oni to zavestili in uporabili v svoji vlogi, ne? Za svoj lik. Sam še da dodam. Hkrati pa biografije so bile ful pomembne, saj meni osebno je ful pomagala, ko je vsak od teh nas glavnih igralcev mogel napisati biografijo svojega lika, se pravi, iz kje izhaja, z kakšnega okolja in kakšne izkušnje ima skozi življenje, da ga je pripeljala do samega zavoda. No. Tako da to, poleg improvizacije, po moje. Irsa, zdaj bi pa še tebe nekaj vprašala. Kot producentka filma, v bistvu, kaj je bila tvoja vloga, kaj vse si počela? Producentovo delo se nekako v osnovi deli na dva aspekta. En je ta kreativen del, en pa finančno-legalni, rečemo temu. Torej, pri kreativnem delu sploh, ko je Dare prišel s scenarijem, da smo rekli, ja, gremo to delati, pa da smo potem pol kreativno bili v razvoju scenarija, v zasedbi, torej smo se skupaj odločili in tudi pri snovanju te glavne kreativne ekipe v vizualnem, kako bo film izgledal, torej nekako producent in kreativno sodeluje, po drugi strani pa itak finančno, ne? Torej, da zagotovi sredstva, da skrbi, da je vse pač poplačan, za vse pogodbe, vse pravne stvari in potem tudi, ko je film končan, da se distribuira, da se promovira, torej producent je nekako od začetka do konca, še torej dolgo potem, ko je film prvič v kinu, je pač odgovoren za celoten projekt. A je mogoče na tej točki kakšno vprašanje iz občinstva? Ok, bom še pol vprašala. Slišali smo, da si premišljeval tudi o možnosti naturščkov. Kako to, da si se na koncu odločil za izkušene igralce? Ja. Pač v začetku je bilo mišljeno, zelo sem se nagibal k temu, da bi imel samo naturščke noter, ne, in tako malo sem sanjaril, verjetno, italijanski neorealizem pa te stvari in smo naredili pač tudi audicijo, pa razmišljal sem, gledal, ne vem. Kakorkoli na koncu pač smo ugotovili, da vsaj te glavne vloge, da pač naturščki ne bojo zmogli tega, zaradi razpona igralskega. Ne? Se pravi, naturščik lahko, običajno je typecasten, se pravi, da za točno določen lik je primeren, ne? In lahko to odlično odigra, če se sprosti, če v končni fazi tudi če je nadarjen, ne? Kaj več od tega pa redko, kdaj, sicer imamo tle Gašparja Gepane, ki je, zdaj čist po definiciji naturščik, ne, zato ker ni akademsko šolan igralec, pa ima nek razpon, ne, ampak večina pa tega razpona nima, ne, in zaradi tega, ker sta pač te dve čista glavni vlogi, sta zelo kompleksni in imata nek razpon, tudi čustven, ne, in zaradi tega sem se potem pač odločil, oziroma sem videl, da to en naturščik ni šans, da bi zmogel, ne, in sem se obrnil na profesionalce oziroma na te fante, ki so še študirali, zdaj eni so v tem času že zaključili, Matej pa zdaj počas zaključuje. Ne. Tako da zaradi tega, predvsem zaradi, ker imajo fantje iz akademije pač večji razpon enostavno, ne. V filmu poleg nasilnih pa brutalnih prizorov vidimo tudi v bistvu zelo intimne trenutke med Željetom in Andrejem. Jaz bi vprašala, kako ste se na snemanju z ekipo, mislim, kako ste ustvarjali to udobno in sproščeno ozračje. Mogoče Matej, kako ste s Simonom pristopila tem intimnim scenam? Ja, zelo je pomagal ta proces, no. Ta pol leta.
Je pa tudi res, da se poznamo z, mislim, mi Gap itak pač se druži v teh krogih, AGRFT. Drugi pa smo pač bili vsi iz akademije, tako da smo se že tako ali tako poznali, večino je bilo tudi mojih sošolcev v filmu. Tako da neke zadrege tako v intimnih scenah ni bilo, zaradi tega, ker če ne drugega smo pa na odru pač že, ali pa v prejšnjih projektih ustvarjali pač neke intimne, mislim, ja. Ne vem, no, nismo imeli neke zadrege, hkrati pa pač se mi zdi, da če počneš to z nekaj, da kot igralec pač moraš te stvari početi z neko distanco oziroma jo pač počneš in če izhajaš iz lika, se pravi, da to nisi ti, ampak pač se uživiš v lik, ti to ni težko, no, zame. Plus da na vajah v bistvu nismo nekih zelo intimnih scen, nismo vadali sploh v resnici, ne? Se pravi, te, ne vem, neke poljubljanja, pa tega je bilo na vajah zelo malo, ne. Smo se izogibali, zato ker nismo hoteli zdaj, ne vem, da bi se jaz tam izživljal, pa hotel forsirati neki in pač ne. Iz igralci smo se zmanili, da ko bo pač snemanje, bo to treba narediti in ste se verjetno pripravili tudi na to, ne. In potem to ni bil nek problem, ne. Hkrati smo pa ves čas, tudi pač moja naloga v tem je bila, da spostavim nek prostor zaupanja, ne. Da si zaupamo med sabo, da ni predvsem, da ni neke te senzacionalistične težnje, se pravi, da bi mi zdaj gledali, kako bo pa zdaj to izpadalo, ne? Ampak pač je to del procesa, ki zna biti rahlo delikaten, ampak ne bomo zdaj, ne vem, se fokusirali preveč na to. Vsi igralci, oziroma vsi igralci so vedeli, kaj jih čaka, ne? In so se verjetno sami percepto pripravili, mi smo pa v bistvu naša naloga, oziroma moja naloga je bila pa tudi to, da spostavim nek prostor, da se oni tam udobno počutijo, ne? In da vejo, da lahko zaupajo in da tle ne gre za neko grdo rečeno izživljanje, ne, ali karkoli, ne, da bi jaz hotel zdaj nekaj šokirati tu, ne? Ker ni šlo za to, ne? Se mi zdi, da so te stvari zelo organske, ne? Film je zelo avtentičen in tudi zelo ganljiv. To nas je pri njem tudi zelo pritegnilo in zanima nas, s kakšnimi izzivi si se ti soočal kot režiser in s kakšnimi ste se soočali igralci in ali je bila avtentičnost tisti največji izziv? Ja, v bistvu ja. V bistvu ja, v vseh aspektih. Se pravi, ne samo zdaj v igralskem, seveda igralsko je to vedno velik izziv, sploh pri nas, glede na to, da so vsi profesionalni igralci so angažirani bolj ali manj še v gledališču, kjer pač prakticirajo nek drug tip igre. Ne? In zdaj to spraviti na veliko platno oziroma pred kamero zna biti zahtevno. Sploh, če ne veš točen, kaj delaš. Ne? Tako da mi smo vedeli, kaj delamo in je bilo zaradi tega malo lažje. Pa tudi igravci se mi zdi, da so bili v izhodišču, v bistvu so imeli neke, te, ki so nastopali noter, veliko željo po nastopanju v filmu, ne samo v teatru, ker eni pač, ki potem niti niso sodelovali, so že od začetka povedali, da oni se vidijo bolj v teatru, ne, in potem pač niti niso dobili neke velike vloge. Ampak kakorkoli je bilo pa težko to avtentičnost spostaviti tudi v drugih segmentih filma, se pravi v scenografiji, kostumografiji, zvoku v končni fazi, fotografiji. In meni osebno je bila to ena izmed preokupacij, oziroma s temi stvarmi sem se ves čas ubadil, soočil in mi je bilo do konca strah, ali je to, oziroma ali nam je to uspelo ali ne, ne. A bo avtentično ali bo to spet nek neuspeli poskus prikazati tega, ne, neke avtentičnosti. Ja, se velike že Dare povedal, ampak mislim, meni je zelo pomagal, da je bil Dare, da je Dare drugač vzgojitelj v vzgojnem zavodu in da je že nekako skozi vaje pač ti znal povedati, kdaj ti verjame in kdaj ne, zaradi tega, ker pozna te fante iz prve roke. Tako da, ja, drugače sem se pa mogel soočati tudi, mislim, sem se mogel naučiti kaditi za film, ker drugače ne kadim. To je bilo
S tem sem se mogel, pa kaj še? A ja, pa s podgano, no, to še. Imam ful velik strah pred podganami, pa sem pol, mi je Dare zrihtil nekega psihologa, ali kva je on? Pač nek gospod, ki se ukvarja, da pomaga pri strah, ja, pred temi fobijami, ne? Pred prav z živali je specializiran. Ne? In so šla tja in ti pomagam. Mene je pa ugrizenila podgana. Evo. In pa sem zbolil. Zbolil? Ja, se veš, jaz pozabil. Ja. Se spomnaš? Zaradi tega si zbolil? Ne, zaradi tega, ampak so upadali, tako da sem res mislil najprej, da je podgana kriva. Pa ni bila. Sam k tej avtentičnosti bi še nekaj dodal, no mislim, da je tudi... Hkrati, ne vem, če lahko reče improvizacija temu, ampak pristop do samega dela in kadrov je bilo tako, da mi smo bili ful pripravljeni na te stvari, ampak ta necenzuriranje vseh teh zadev, se mi zdi, da pri slovenskem filmu je to ful en velik manko, tukaj pa dejansko Dare kot režiser, pa v končni fazi tudi producenta, ki stojita za vsem tem, je to, da nismo imeli nobenih ovir. Bodi si, ko hočeš nekomu z neko mamo občevati, to lahko rečeš pred kamero, dobesedno. Ne? Tako da v bistvu pol prek tega je prišlo do teh situacij in takih dialogov, ki jih imamo tukaj noter. No? To je tudi ful pripomoglo k tej avtentičnosti, če se vrnemo nazaj na to. Pa vsak v svojem dialektu govori. Ja. Mogoče ravno, ko smo pri tej avtentičnosti, kinotripovci smo se v bistvu med ogledom filma tudi spraševali, koliko so bile avtentične te droge, ki so bile uporabljene v filmu. Niso bile. Že Jerca prej povedala, da na setu nismo tolerirali droge, alkohola, pač to ni profesionalno. In ni bilo, plus da to je Jerca prej zelo dobro povedala, da že sam zaradi kontinuitete, seveda film, kakor veste, ne, se snema lahko zelo nelinearno, ne, se pravi, snemamo nekaj na začetku, kar je na koncu, snemamo na začetku in obratno, ne, isto v enem dnevu lahko več prizorov posnamaš, ne, so čisto obratni. In zdaj, če bi se ga nekdo uresniti zadev, ne, v naslednjem prizoru bi bil pa, ne vem, zjutri spočiti s posteljem, ne, pač to ne bi šlo skupaj, ne. Tako da ne, nismo se drugerali, oziroma niso se. A ti si se. Tukaj se nisem seveda. Jaz bi sam še dodal kle mogoče, kaj je ful zanimiva anekdota ali karkoli. No, res, do teh drog smo imeli ful tako nek poseben pristop, oziroma je bilo tako, da tega enostavno se ni smel, oziroma ni mogel uživati tekom snemanja, ampak spoznali smo pa efekt placebo dobesedno, kjer smo mi, kar se vidi v filmu, smo snifali, če se ne motam, laktoza, mislim, da je bila, ali karkoli, ne. In ta laktoza tep sproži, bodi si v nosu in hkrati tudi na počutju pol ta placebo efekt, kjer se počutiš vse mogočnega, ali karkoli. In posledica, hashtag, tega je bila, da, ja, pol, ko smo zaključili snemanjem ob 7. zjutraj, smo bili mi en določeni igravci še tok na neki energiji in pod vplivi teh laktos in vsega, da enostavno nismo šli spati ob 7. zjutraj, smo se usedeli v avto in šli na izlet in smo šli spati šele naslednjo popovdne. Razen Mateja. Razen Mateja, No, Žela in Andrej sta v filmu prikazana kot zelo impulzivna. Je bila ta impulzivnost vsa že v scenariju ali je bilo na snemanju prisotno tudi kaj improvizacije? V bistvu, predvsem za igralce, koliko ste sami nekako kontrolirali scenarij? Tako, nekih velikih improvizacij na samem snemanju ni bilo. Mislim, stvar je bila kar dosti zacementirana. Tudi v bistvu skozi tekom procesa smo si, kako smo že govorili, sami lahko prilagodili tekst, pa replike, pa besede, tako da so ti najbolj pasale. Ampak nekih improvizacij pa ne vem, so bile, meni se zdi, da ne. Res pa, da si bil ti ful pripravljen. Ne? Tako da, mislim, igravci nasploh so bili zelo, zelo pripravljeni, Matej pa še ekstra, se mi zdi, da je bil skozi en korak pred vsemi, včasih še pred mano. Tako da,
da si zelo dobro vedel, kaj delaš. Ne? In tako, ne, načeloma ni bilo nekih hudih improvizacij na setu. Smo že prej pa smo, ne, v času vaj pa smo improvizirali in smo iskali neke stvari, če smo videli, da funkcionirajo dobro, smo potem pač prek improvizacij skušali prijeti do nečesa, ki pa funkcionira in ne spreminja samega scenarija oziroma zgodbe. Se pravi, to so bili bolj, ne vem, kakšni odzivi ali ne vem, mogoče kakšni stavki, da je bilo bolj naravno in prilagojeno igralcu, ne? Da ne ustrajaš na nečem, kar je nenaravno in sam zaradi kaprice, da bo ostal isti tekst. Ne? To se meni ne zdi okej. A je mogoče na tej točki kakšno vprašanje iz občinstva? Aha, evo. Ja, čestitam vsem, ki ste napravili tale film. Hvala. Še posebej igralcem, škoda, da ni žele, tako potem bi po Mariborskem midva kakšno rekla, lažje. O avtentičnosti, o enem drugem aspektu avtentičnosti, ki mene zelo skrbi. Ker sem tukaj tudi v manjšini, kot neki dinozaur, ker sem prišla pogledati ten film. Druge generacije. Izredno me veseli, da ste ga naredili. Ampak me zelo skrbi kratek stik v dialogu med eno in drugo generacijo. Niti ena oseba odrasla, da tako rečem, v filmu, bodi si vzgojitelj, bodi si starš, bodi, v kakršnikoli vlogi se pojavlja, nima nobenega občutka in ni nobenega dialoga med mladimi in med njihovo drugo generacijo. To je ena stvar, drugič pa malo je brezupno. Nekam ste zapeljali film na koncu v temo in v temi smo tudi na koncu ostali. Pa me malo zanima, odkot, a je to res avtentično? Mene to zelo skrbi, če je to avtentično stanje. Hvala. Ja. Lejte, film je pač, seveda, to je pač zgodba, ki je izsek iz nečesa, ne? In v tem smislu je to nedvomno avtentično. Se pravi, stvari, ki sem jih prikazal v filmu, se v takšnih ali v drugačnih oblikah pač dogajajo, verjetno še hujše stvari celo. Tako da iz tega vidika, seveda, zgleda vse skupaj zelo, zelo brezupno, ne? Ton filma je pač takšen, ja, mogoče sem tudi jaz malo zaskrbljen, nam rekel zdaj povsem brezupen, ampak zaskrbljen nad situacijo, ki se dogaja pač po svetu, v Evropi, pri nas. In tudi to, da mladih ne slišimo, ne? Se pravi, da je neki generacijski prepad med pa ne nujno zdaj samo med starši pa otroci, ampak dejansko v mentaliteti nekih odločevalcev, ljudi, ki odločajo o naši usodi, tudi o naši, se pravi nas, ki smo malo starejši, in seveda mladih. Ne? In je to tudi prikazano v tem filmu. Tako da črnogledo, ja, je, sam, mislim pa, da je še vedno, da čas, da kaj spremenimo, če pa ne bomo, bo šlo pa maloro vse skupaj. Ne? Se to je pa žal res. Ne? Tako da, ja, mislim, treba je film gledati na večjih nivojih, kot ste tudi izpostavili. Ne? Se pa eno je ta zgodba konkretna, ne? Ki je, si mi zdi, da je zelo realistična, drugo je pa neko stanje duha, ki vlada v tem svetu, ali pa vsaj v zahodnem svetu, kjer živimo tudi mi. Ne? A je mogoče še kakšno vprašanje? Jaz imam vprašanje bolj, kar se tiče tako scenografije in sicer v tle, ker res naj bi ta v tem zavodu, je bilo, smo lahko videli ful enih detajlov, ne, fuck off, motherfucker, unkao, bla, bla. Pa me zanima, če je to res, kjer ste snemali, to res nek zavod ali so to sam neki, ker so bili ful podobni prostori, kakor kakšni, ne vem, se šel da in na ta način. Pa me zanima, če bi to zares kakšen zavod, za te, ki služ tem namenom, in hkrati, koliko ste mogli sami dodajati teh detajlov, da je bilo čim bolj avtentično. Detajli so praktično vsi dodani, ne? Saj kar se tiče samih prostorov. Se pravi, mi smo vedeli, pač tudi jaz sem zelo dobro vedel, glede na to, da poznam zavode, ne, sem zelo dobro vedel, kako te stvari izgledajo in so skupaj s scenografko
nekako naredila nek koris tega in potem je ona to sama naredila. Ne? Je pač popisala te plakati gor dol. Snemali smo pa v enem dijaškem domu na Viču, na Gerbičevi, ki pa ni bil takšen. To je bil, so bili urejeni prostori, pač takšni, kakršni so, ne? In smo jih mi potem se lotali in naredili take, kakršni so. So pa to odraz, to je odraz. Zavodi približno izgledajo tako, kakor to izgleda. Ne? A ima kdo še kakšno vprašanje? Pa bi pa jaz vprašala nekaj Mateja pa Gašperja. V bistvu, mislim, v filmu smo pričali s ekstremnim pa težkim situacijam, s katerimi se pač nekateri ljudje ne srečajo nikoli in me zanima, a ste znotraj vajnih likov našla tudi kakšne elemente, s katerimi ste se lahko povezala? Mislim, koliko se vidva najdeta v svojih likih? Jaz sem danes na to vprašanje že odgovarjal, pa sem se tudi malo zataknil, če sem iskren. Ker ne vem. To, kaj, greš na WC? Ja. ne vem, koliko bi se najde. No, mislim, ta neka energičnost, ki jo niko hkrati, pa tudi jaz dajem ven iz sebe, tukaj mogoče. No, hkrati pa ta nek pogled psihopata, zelo grdo rečeno sicer, ampak ta izpod oči in tako naprej, zato pa je bilo potrebno kar nekaj pripravno. Saj, kar se mene tiče, da sem do tega prišel, bodi si doma, ko sem se gledal ogledalo in tako naprej, da pač spodbudiš to neko živalskost v sebi. Ne? Tako da z tega vidika upam, da sem odgovoril na to vprašanje, kje sem se najdel. Ja, ne vem, če tudi zna odgovoriti. Ne vem, zdi se mi, da je itak v vsakem človeku vse, tako da mi zdi samo vprašanje, pač mi igravci nekako znamo pač stvari oziroma neke stvari, ki so potrebne pač za kreacijo nekega lika povlečiti sebe, pa to ustrezno oblikovati, tako da ja, ne vem, kaj bi rekel. Dodam še. Mogoče pre meni je bilo ta turbo folk glasba, ki se v filmu sicer, tukaj je rap, ampak krati do karakterja, ki sem ga pa jaz imel ali pa vsi mi, je pa tudi neka ta, to kar Dare je vedno govoril, te fantje poslušajo vse, bodi si rap, bodi si turbo folk in osebno za ta lik vem, da vedno, ko sem se vozil na snemanje, smo tudi s fanti, ko smo se dobili v avtu, je bilo da nek pozdrav, oziroma v kombiju, no, je bil nek pozdrav, ampak krati pa vsak nekak priprave na snemanje in jaz sem bil vedno slušalko v šesu in na snemanju sem se vedno z enim in istim komadom recimo pripravljal do tega, ta turbo folk menate real, kako pravi Mimi Mercedes. Kjer komad je bil? Ne, ni bil ta komad, to sem citat sem uporabil. Ne vem, bom se spomnil. Ne, drugač pa ja, meni je pač ful pomagala pač ta čist neka ta frizura, ki sem jo imel v filmu. Pa treniral sem tudi pol leta intenzivno. Tako da mi je neka ta čist vizualna preobrazba ful pomagala, da sem lahko bil tis mesec dni, ko smo snemali pač. Čim bolj Andrejno. Zdaj bi pa vprašala še, mislim, v filmu se pojavlja predvsem slovenska glasbena scena in me zanima, kako to, da ste se odločili za prav to in za slovenski rap? Šli smo v to, glede na to, da jaz poznam to sceno, sem pač upošteval to, kar te fantje v večini poslušajo. In oni poslušajo pač ogromno nekega turbofolka, potem pa kakšen hip-hop, dobro, tle smo mogoče malo še celo večji dal poudarek na hip-hop, poslušajo pa zelo velik slovenskega ali pa hrvaški hip-hop, zaradi tega, ker to razumejo, ne? Ker te fantje pač so mogoče z angleščino tako malo skregani včasih in je pa fajn, da štekajo pač, v čem je govora, tako da predvsem zaradi tega. Ne? Dobar, zdaj, verjetno bi tudi malo težje dobili neke mednarodne
komade, ampak ni to igralo vloge, že v izhodišču. Ne. Se tudi o tem razmišljaš na nek način, že ko pišeš scenarij, tudi, ne. Da ne boš dal noter nekih svetovnih zvest. Ne. Ima pa na koncu filma tudi v bistvu zelo pomembno vlogo tišina. Kako to, da ste se odločili, da bodo zadnji tej v bistvu prizori potekali brez glasbe? Ne vem, zdaj, če ste opazali, itak, v bistvu cel film imate samo glasbo, ki nastopa noter, ki je realno v prostoru. Se pravi, neke filmske, te klasične glasbe ni. Ne? Tako da smo se ves čas to držali in potem na koncu je bilo pač vprašanje, kako zaključiti. Varianta je bila seveda, da damo tudi neko glasbo. Dobro, vedel sem, da neke pop glasbe, da oziroma pač hip-hop ali karkoli v tega no-go, ne, da to ne bo šlo. Igral sem se v enem momentu, da bi dal kakšno klasično glasbo, resno glasbo, zaradi tega, da bi odklopil pač enostavno celotno zadevo od tega, kar se je dogajalo, ne, da bi dobil neko, ne vem, neko transcendenco, da bi šel ven iz tega. Pa smo to sprobali, ko smo dajali gor, pa nekako ni funkcionirali. Ne. In potem najbližje temu nekako, da ostane gledalec s tem, kar se je zgodil in v končni fazi tudi z likom, ne, ki je v neki praznini oziroma pač ostane sam sabo, ne, pač je tišina, ne, in potem tudi gledalec ostane sam sabo. Ne. In se mi zdi, da tudi nastane neka tišina, ne, in da premlevaš vse to, kar smo gledali. Ne. No, film se bo začel v kinih začel vrteti čez slabih 14 dni, uradna premiera je pa 18. oktobra. Kakšni so vaši načrti in kam se bo film odpotoval? Kam pa potujete s filmom vi in kateri projekti vas čakajo v prihodnosti? V bistvu vprašanje za vse. Za projekte v prihodnosti nas tudi za druge zanima, če imate, kakšne plane imate. Za vas pa tudi to, kam nekako mislite potovati s filmom? To bo verjetno bolj Jerca povedala, ker se tega tiče. Jaz lahko zase samo povem, se pravi, načrti za prihodnost, seveda, da posnamam oziroma da se lotam razvoja naslednjega projekta. Tako da delam na tem in zaenkrat bom obdržal se službo tudi v zavodu. Če pa dobil kakšno, ne vem, primerno ponudbo, bi pa tudi verjetno to pustil. Ampak zaenkrat je tako v redu in razvijam pač naslednji projekt. Ja, kar se filma tiče, pride, kot ste rekli, 18. oktobra vse kine, torej in v lokalne, po lokalnih, torej kinematografih, po vseh mestih, v Cineplex, Kolosej, Kinodvor in vse ostalo. Tako da potujemo tudi na festivale, zdaj naslednji teden v London, in pa še naprej. Ja, zdaj naša produkcija pač se fokusira na filme z mladimi avtorji, tako da planiramo, razvijamo nove projekte naprej. No. Tako. Še igralci, ja, bi radi tudi. Ja, bomo videli. Jaz bi rad v življenju snemal take filme, kot jih snema Dare, ker da so autentični, pristni, pa da se ne delajo, no, ja, ne, okej, okay, to ne bom šel zdaj v ta. Tako, to, bomo pa videli, kaj bo pač ta sama vloga prinesla, ker jaz imam to nesrečo, da nisem akademski igralec in bomo videli, če se tukaj neke določene poti še odprejo, drugače pa ja, osebno bi pa rad zelo rad tudi sam ustvarjal oziroma stal na, sedel na režijskem stolčku in se ukvarjal z igralci pred kamero. Ja, kar si pa jaz želim za prihodnost, je pa trenutno neka kombinacija med teatrom in filmom, ker ne bi mogel en brez drugega. Tako da mi je to, kar je zdaj, da igram v gledališču in snemam filme, super. Bomo pa videli, kaj bo naprej. Ama kdo mogoče iz občinstva kakšno vprašanje? No, naš pogovor se zdaj počasi bliža koncu. A bi kdo od vas želel še kaj dodati? Širite dober glas v filmu naprej. Pa lajkite na Facebooku pa Instagramu. Če bi bil všeč, seveda. Pa na IMDB, Polša, če jaz moram še reči. IMDB tudi obstaja. Lajkite, ja. A ja, pa lahko kupite tudi puloverje, posledice. Verjetno boste na Facebooku zasledili v kratkem.
Najdete nas na Facebooku. No, filmu želimo srečno pot med gledalce, vam vsem pa veliko sreče pri nadaljem ustvarjanju in pri poloverjih očitno. Najlepša hvala, da ste bili z nami. Zdaj pa je še vse iz publike povabila še na druženje v kavarno in tam boste lahko slišali tudi posebej pripravljeno playlisto pesmi, ki vas bodo mogoče še enkrat popeljale v film. Mogoče si lahko vzamete tu trenutek in iz kavarne zavijete dol po stopnicah do galerije, kjer si boste imeli priložnost ogledati tudi zbirko slik in utrinkov iz Kinodvora, razstavo v čast Kinodvora 10. rojstnega dne. Tako da res lepo povabljeni in še enkrat vsem vam iskrena hvala. Ja, lepo se imejte.